če se tega ne držijo, je med 200 in 400 evrov. Mi ne kupimo psa z vodonikom, se tako raje zanašajte na preverjene vzrejitelje, njihove podatke, ter podatke o legih, tako dobite tudi pri Kinološki zvezi Slovenije. Ko vam vodonik ni pomemben, ne velja spomniti na polno zavetišče za vse. Tudi zavetišče lahko obiščete večkrat in tam izberete psa, ki vam je najbolj všeč. Moči. Več pojasnil smo v studio povabili Egona Dolenca, predsednika Kinološke zveze Slovenije. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Torej, kaj priporočate ljudem, ki želijo kupiti čistokrvnega pasjega mladiča? Vsem, ki želijo nabaviti čistokrvnega pasjega mladiča, priporočam, da naj od vzrejitelja, oziroma tistega, ki jih prodaja, mladiča preštejo rodovnik. Samo rodovnik je garancija, da bodo res nabavili čistokrvnega pasjega mladiča. Poleg tega pa... Ljubupi! Du. Do.